Volkswagenovem Golfu in Škodi Octavii je zdaj na vrsti Seat Leon. Zakaj? Zato, ker vsi prihajajo iz Volkswagenovega koncerna. Ampak Španci pravijo, da je Seat cool, da je namenjen mladim in zato prinaša nove tehnologije, zato je v notranjosti povezan kot še nikoli in tudi oblikovno spominja na, seveda, Barcelono. Jaz vam zdaj iz prve roke ne morem povedati, kje in kako zelo novi Seat Leon spominja na Barcelono, ampak Španci pravijo, da spominja zelo. Imeli so jo v mislih na vsakem koraku, ko so oblikovali ta avto in ena od značilnosti, ki spominja na mesto Barcelona, je tudi ta. We also want to, transmit our brand values of emotional personalization of the city, so all the diagonals follow the diagonals of Barcelona. So also tries to create this spirit within the car. In s to poševno črto pridemo do digitalizacije. Ta je za Seat zelo pomembna. Glavni element oziroma srce nove digitalizacije je seveda osrednji zaslon. Ta je pravzaprav skoraj enak tistemu v Golfu in v Octavii, a če kje, pravijo Španci, bo v popolnosti zaživel v Seatu. Zakaj? Zato, ker imajo pri Seatu za takšno tehnologijo najbolj dojemljive kupce. In če ne verjamete, je tu dokaz. We are the brand having more users in Apple CarPlay and Android Auto. And this is coming right away from the Google and Apple Fox that we have. So they are really impressed about this. So if they take the overall range of full-link users or smartphone integration users, Seat really hits that. So we are for far away the number one in the smartphone connectivity. Now, for example, you can see we have here the CarPlay, and it's going to be wireless, which is pretty much convenient because you don't need to use any cable. So just put it in and then you have all the functions from Apple CarPlay within your car. Novi Seat Leon, ki bo v 5-vratni različici že takoj naprodaj tudi kot karavan, pa se seveda lahko pohvali še z enim zelo posebnim elementom, ki je zaznamoval že prejšnjo generacijo. Svetlobnim podpisom. Ta je v njegovi 4. generaciji še bolj izrazit. Če se je prejšnji Leon kot eden prvih pohvalil s povsem diodnimi žarometi, se bo novi Leon z LED tehnologijo hvalil že z zadkom. Ampak seveda, tisti pravi svetlobni podpis je tisti, ki ga novi Leon ponuja spredaj. In zakaj so Seatovi žarometi tako pomembni? Zato, ker so na ravni novega Volkswagenovega Golfa. To pomeni, da takrat, ko bo Leon opremljen z matričnimi LED žarometi, bo osvetljeval cesto z 22 diodami. Te pa so pomembne zato, ker v primeru, ko se nasproti pripelje avto, samodejno zatemnijo tisti del ceste, ki bi zmotil nasproti vozečega voznika. Vse ostalo pa ostaja osvetljeno, kar pomeni, da je novi Leon še bolj varen. Ne smemo pa pozabiti še na en majčken svetlobni podpis. Tisti, ki se prikaže, ko odpremo vrata. Izpiše se namreč beseda Hola in Hola je pravzaprav tista beseda, s katero začnemo tudi pogovor s Seatovo digitalno asistentko. Hola! Z več podatki o novem Leonu vam bomo seveda postregli zgodaj spomladi, ko bo Leon zapeljal na slovenske ceste. Naj pa vas ob tem spomnimo, da Seatova Barcelona vse bolj postaja evropska Silicijeva dolina. Zato ni presenetljivo, da je koncern Volkswagen vlogo glavnega razvojnika digitalnih storitev za vso skupino zaupal prav domačinu Seatu. No, nedaleč stran v Tarragoni je dobil ime terenec, ki je prvi pokazal Leonovo masko. In seveda, Seatova duša je tudi športna. Kako z enakimi komponentami doseže športnejši značaj? Poglejte.